Z Dejanom Komelom, znanim filozofom, se bova pogovarjala o zgodovini. Jaz neveden zgodovinar, on človek, ki ve, torej ne bova, ne vem kako, poskušala biti nasprotujoča, ampak poskušala bova mogoče najti skupen jezik, pogledati, kje se lahko najina svetova stikata, kje sta lahko v dialogu, kje pa recimo zgodovinarjev slovar odpove, ali pa da se filozof izgubi v podrobnostih, kajti tudi to mislim, da je mogoče in torej saj vemo, ne, da torej Aristotel je zgodovinopisje v nasprotju s poezijo ravno po meri konkretnosti, ne, torej podatkovnosti, če hočeš, definiral, ne, skratka, o teh stvareh se bova pogovarjala. Torej, najprej bi me seveda zanimalo, kaj pravzaprav bi lahko bila in zakaj bi lahko bila za misleca, filozofa, zgodovina nekaj bistvenega, ne samo torej, da ima filozofija zgodovino, ne, in tako dalje, ne. Navsezadnje, ko gledamo to scholastično doktrino tam v tej renesansi visokega srednjega veka, imamo Huga Sankt-Viktualskega, ki govori o tem, da je zgodovina pravzaprav jedro doktrine, ne. Ja, najlepša hvala za ta uvod, ki seveda napeljuje neposredno k temu, kaj ima filozofija opraviti zgodovino. In tu mislim, da je uvodoma treba reči, da je neka zgodovinskost nekaj, kar imanentno spada k filozofski misli. Torej, to niso šele ugotovitve, recimo, kakšne solidne, hermeneutične filozofije, ampak pravzaprav od vsega začetka je tej misli imanentna neka zgodovinskost. Zato verjetno filozofijo ne moremo z znanostjo enačiti, ali pa recimo, da je to nek sistem argumentiranja in tako naprej, iz česar seveda nastanejo zelo vprašanje, zakaj. No, to je pa vedno najtežje vprašanje. In seveda, zdaj, če sem rekel, da to neposredno spada k sami misli, potem to kaže, da filozofija nima opraviti s kakršnokoli mislijo, pa za neko kompetenco miselno, ampak da ta misel seveda neposredno deluje v tistem, kaj človek je. Človek je. In tu je prva, se mi zdi, ta povezava, drugo pa je pozicija filozofije v zgodovini, zgodovina filozofije, nekaj je tudi neka posebna disciplina, ampak jaz sam, torej sem osredotočen seveda na to. Je pa res, da se je razvila neka historična zavest, ki jo je pospešil predvsem Hegel, kajti če beremo Kantovo filozofijo, vidimo, da nima nekega imanentnega odnosa do zgodovine filozofije, niti da bi to zgodovinskost misli, medtem ko je pri Hegelu to centralno. Ja, tako kot bi rekli, potem v 20. stoletju se zdi, kot da je osrednji problem jezik filozofski, torej vsaj za en del, je recimo zgodovinskost v 19. stoletju, torej vsaj ti veliki filozofski sistemi poskušajo biti razvojni, mislim, kakor iz recimo intelektualne zgodovine lahko to gledam. Seveda so misleci, ki so temu opozicijski, ampak vendarle ti opozicijski misleci na neki način tudi izražajo, torej vsaj skozi negacijo, to misel samo. Torej, Hegel bi rekel, da je to zvijačnost uma. Torej, ključno bi bilo neko mesto iz uvoda v zgodovino
filozofija Hegelovo, ker pravi, ker zelo ostro postavi, da se resnica spreminja edino v filozofiji. Da to ni primer niti v religiji, ker ko je enkrat resnica razodeta, ta ostaja za večno pravzaprav. Enako spreminja se seveda zgodovina cerkve in to. In pravi tudi ne v znanosti. Ne. Zdaj to, kako je Hegel, ki vendarle, kako bi rekel, ne, da imamo za filozofa absoluta, pa to v kakšnem smislu zdaj predpostavlja, da bi se resnica spreminjala, to je, bi lahko površno rekli, da je to nek velik relativizem, ne. In vendarle mislim, da je to neka izostrena način, kako izraziti to, kar sem prej poudaril, da neka zgodovinskost pripada imanentno same filozofiji. Ne? Jaz se spomnim nekega tak zgodovinarskega štosa, ne? Kaj zgodovinar zmore, česar ljubi Bog ne zmore. Ne? Torej, to je seveda spreminja stvari za nazaj. Ne? Torej, Bog napravi, zdaj v tem momentu lahko torej, vse spremeni v naprej, ampak za nazaj pa lahko to stvari seveda zgodovina. Ne? Torej, jaz razumem, da je to štos, ne, in nekakšen intern, ne, v zgodovinski stroki, ne, vendarle ne, recimo, ne, če vzamemo zdaj to, kar si v Hegelu rekel, ne, potem imamo pri Nietzscheju to mobilno vojsko metaforo, ne, torej spet nekaj dinamičnega, torej, ali gre to recimo na neki način v kontekst tega prelomnega 19. stoletja, ne, ker vendarle v 19. stoletju se v življenjski stvarnosti spremeni toliko stvari, kot prej mogoče v tisočletjih. Ne, torej, čas fevdalnega reda, stanovskega reda, zdaj je to obdobje družbe. Ne, torej, ali je torej, v tem smislu morda razumeti to Hegelovo misel, ne, pač, da torej, težko bi rekli aktualnost, ne, da gre torej v korak z celotnim ne samo razumevanjem sveta, ampak tudi svetom, ne, ker navsezadnje, ne, človek je potoval v rimski dobi enako hitro, ne, kot torej v predindustrijskem novem veku, ne, se hitreje pravzaprav ni šlo, ne. Medtem ko seveda zdaj v dobi strojev je pa to seveda drugače, ne, in zdaj filozofija je jasno seveda tudi zdaj v takšnem svetu drugačna, ne. To bi pa predpostavljalo, ne, da filozofija ni na tistem mestu, ki ga Hegel ji pripisuje, ne, nekaj res fundamentalnega. Ja, od Hegla, recimo bi lahko rekel, naprej napreduje oziroma nazaduje od absoluta k absurdu. Kajti tista zgodovinska postavka, recimo, ki jo Nietzsche poda, je nihilizem, ne? Ki v okviru katerega predvidi dogajanje napravi naslednjih 200 let, ne samo evropsko, ampak planetarno. Ampak ob omembi Nietzscheja, torej njegov spis o koristi in škodi zgodovine za življenje, ne, je seveda lom z historicistično tradicijo, ne. Torej, ta spis je bil tudi pri avtorjih postmodernizma, kot je Vatimo, in to kot pravzaprav začetnik nekega drugega odnosa do zgodovine, ne, obravnavan, ampak tam on postavi, da ta zgodovinska volja, ne, spravlja življenjsko silo v neko nejevoljo. Torej, da postaja človek nesposoben se z svojo aktualnostjo soočiti. In tu se sproži pa ena problematika, ki jo pa jaz recimo v teh knjigah tudi posebej razčlenjujem, namreč, da moramo to zgodovinskost, koliko zdaj spada k filozofiji, jemati v kontekstu tistega, kar mi označujemo kot sodobnost. Torej, Nietzschejeva knjiga, v katero
je uvrščen ta tekst o koristi in škodi zgodovine, nosi naslov Nesodobna razmišljanja. In torej, kaj je zdaj tisto, kar filozofijo spravi v nesodobnost oziroma kar odpre problem sodobnosti? Če vzamemo naslov ključnega Heideggerjevega dela Biti in čas, to je sodobnost. Kaj je sodobnost? Je vprašanje, kaj danes je, to je vprašanje biti in časa, ampak nemščina nažalost nima prave besede za to. Zanimiva torej neka okoliščina, tako da on sam tega ni podrobneje pravzaprav razčlenjeval, niti, kako bi rekel, Gadamer, ki se tega problema loteva v resnici in metodi, pač ni šel dlje od ene unanje observacije. In zdaj, če to tako vzamemo, potem je ta problem zgodovinskosti sega vsaj do Platona nazaj. Namreč Platon v dialogu Državnik, Politikos, poda mit o dveh obdobjih sveta, Kronosovi in Zeusovi. In nastajanje filozofije razmisleka uvrsti v to Zeusovo dobo, kjer se pripeti to, da Bog spusti krmilo sveta iz rok. In je človek primoran upravljati zdaj s tem svetom. In seveda tu se mi zdi, da bi lahko govorili, da to sočasno tudi javljanje zgodovinopisja v Grčiji, ki sicer gre v sofistično obdobje, da kaže tu na neko paralelo, ki torej bi bil pojav zgodovinopisja pravzaprav izraz nekega križišča v filozofiji. Ja, torej jaz mislim, da skuša Platon priti do tega fenomena sodobnosti, ko sooči dve mitološko podani dobi. Ker ko Herodot začenja pisati svoje zgodbe, ker to je pač recimo vstop v zgodovino, govori. Jaz se spomnim, kako so nam profesorji razlagali, da Herodot preprosto iz veselja do pripovedovanja pripoveduje, ampak čisto na začetku pa lepo odpove, da se ne pozabijo slavna dejanja Grkov in barbarov. Torej, da se ne pozabi, torej tisto, kar je bilo prej, kar ni sodobnost. Torej, čeprav marsikaj sodobniškega tudi je potem v zgodbah, je jasno, da se ne pozabi. To je tisto, da človeku pravzaprav ni treba vedno začenjati, res da živi v sodobnosti, ampak njegova misel pa vendarle ne začenja, kot bi rekli danes od Adama in Eve, vedno v vsaki sodobnosti. Torej, ampak je pa tudi ena vzporednost, ko si govoril o tem, kako se torej, ta misel v Zeusovi dobi pojavi, torej, za razliko od Kronosove dobe, ko je zdaj človek postane sam, ampak vse to je zelo podobno, recimo takrat, ko se deizem pojavi, torej prej je neko drugačno pojmovanje, torej Bog vendarle posega, vedno dela tudi čudeže, medtem ko deisti tam v 18. stoletju pa, torej Bog je vse skupaj pognal, ampak zdaj je to nam prepuščeno, torej tipološko je to zelo sorodna pozicija ali pa dogajanje, kakor je bilo torej to pri Platonu. Ja, torej to... Ampak na drugi ravni se to je na drugi ravni, Zdaj, drugo je, prej, ko smo se zadržali pri tem Heglovem observaciji, da se resnica spremenja samo v filozofiji, tu si omenil zgodovinarji tudi znamo, pred pozabo. Torej, zdaj, Hegel na začetku filozofija prava, pravi filozofija
ki zajame svoj čas, je njen čas izražen v mislih. Ampak ta misel pride zmeraj z zamudo. In tu se mi zdi, da je zdaj ta element, ko je zdaj ta pozaba, ne, če jo zdaj mi vključimo, imamo to napotilo, ki sem ga prej omenil, na sodobnost. Ne. Ker to, kar pravi on, to je neka aktualnost, sicer ne vem, če bi lahko tudi uporabili izraz sodobnost, ampak vendarle, mi smo zgodovinsko primorani se umestiti tu, ampak tu nas preči to izkustvo, ki niti ne prihaja do izkustva pozabe. Ne. Torej, mislim, da je tu neka notranji soodnos spomina in pozabe, ki je imanenten temu odkrivanju resnice, ne, tega časa. Torej, zato sem rekel, da je to osnovo zgodovinskosti zmeraj treba somisliti z sodobnostjo. In da je to tisto, kar bi lahko rekel, kar kvalificira neko zgodovinskost filozofije. Torej, ne samo kot gola misel, ampak tudi misel tistega, kar si rekel tudi, da prihaja predvsem z novim vekom na dan, kajti tu, če gledamo Kantov spis, kaj je razsvetljenstvo, ne? Glavno, kar tam Kant, kot je Foucault potem tudi razgrinjal, ni samo to, da prosta uporaba našega razuma, naših umskih možnosti, ampak tisto, kar je aktualno. Mi bi danes rekli družbeno, ne? Ta družbenost, aktualnost je pač značilnost tega našega časa, te naše dobe, ki seveda se je potem v 20. stoletju je privedla do pravi zgodovinskih kataklizem. Ja, seveda, ne. Ampak, je pa res seveda, ne, da Hegelov sistem, ne, filozofski, je pač takšen, da rabi tudi preteklost, ne. Če pa vzameva recimo svetega Avguština, ne, ki v svojih izpovedih govori, ne obstajajo različni časi, ne obstaja preteklost, sedanjost, prihodnost, ampak obstaja samo sedanjost, torej glede na preteklost in sedanjost glede na sedanjost in seveda torej bistvo, kot bi izhajal iz samega opazovanja, ne, se zazremo v to smer, tukaj vidimo sodobnost, ne, in gledamo, ne, seveda, to je recimo nek drugačen pogled, ne, možnost drugačnega pogleda, ampak spet se vrtiva okoli tega sedanjosti, ključnosti sedanjosti, ne, zdaj, kaj pa je tisto, recimo, ne bom rekel opozicija, ne, ampak en drug odtenek ali pa kaj takega, ne, torej so filozofije, ki to potrebujejo, ne, bolj ko so recimo bliže 19. stoletju, bolj so takšne, se mi zdi, ne, in one pač, ki bi rekli na neki način statične ali pa mogoče z torej manj kontrasti. Ja, zdaj, ko si omenil Avguština, seveda Avguštinova razprava o času je imela ena ključnih opor za izdelavo tega koncepta kontemporalnosti, ki sem se ga loteval v zadnji knjigi, in s katerim sem pravzaprav skušal reševati eno razkorak, ne, med strukturalističnim in hermeneutičnim pristopom do zgodovinskosti. Torej eno precejšnjo oporo mi je tudi tu razmišljanja Kozoleka so seveda dala, ker opozarja ravno, kaj je sintetičnost teh treh dimenzij časa. In tisto, kar je v Avguštinovi razpravi o času, ne, ko pravi, da vse tri dimenzije bivajo v duši,
je, zdaj v latinščini je uporabljen izraz presence, ki ne pomeni samo sedanjosti, ampak tudi prisotnost. In ravno to, kar si opozoril, da smo mi ves čas v odnosu do sedanjosti, preteklosti in prihodnosti, sproži vprašanje je, kaj zdaj vzdržuje to sintezo časa zmeraj nas. No, tu se odpira potem ta fenomen sodobnosti zame, ker sodobnost je tisto, kar ima že to sintetizirajočo moč, da je mi ne moremo razločiti, kar mi je po svoje omogočilo potem, da sem nekako to, kar se nam je statičen pristop, da moram reči, zgolj strukturalni pristop, a pa po drugi strani to, kar Gadama reče, delujoča zgodovinskost, nekako skušal spraviti na neko drugo raven. Zdaj, k temu smo uvedili tudi zelo, kako bi rekel, konkretne zadeve, recimo zgodovina, tista, ki jo imenujemo mi polpretekla zgodovina, je hud problem. Obdobja zadnjih 30 let smo se ukvarjali z njo še več kot z gospodarstvom, če sem malo ostar. Ampak tisto, kar mi je ves čas uhajalo, je, kjer ni bil podan pristop. Torej, opisana so bila nova dejstva, ampak kako zajeti to obdobje, kako zajeti to dobo, ki jo mi lahko od leta 41 do 45, lahko je od 41 do 90, a pa od 41 do danes, a pa če gremo nazaj od 1914, hočem reči, to merilo dobe je nekaj, kar je treba najprej izdelati, da mi sploh pridemo do opisa. In to enako zadeva, torej ne samo področje ožje zgodovinopisja, ampak enako tudi vse tista področja, ki jih humanistika obravnava. Torej zato sem videl tu notri eno priložnost za tisto, kar je sicer zelo popularno pojmovanje interdisciplinarne humanistike, ampak to je pojem, ki je uporabljen samo, da se ga napiše v nek program, ki smo interdisciplinarni. V resnici pa ta interdisciplinarnost ni bila konceptualno zgrajena. Torej, to je bil en zelo konkreten vidik, zaradi katerega sem se spustil v to problematiko in kjer seveda je bila relevantna celotna, recimo, filozofska tradicija, predvsem pa ti avtorji, ki bodisi v različne smeri sodobne filozofije. Tu recimo so mi nekako služile za oporo pri tem. No, torej, evidentno je, da tukaj govorimo o nekih epohah, to, kar si treba določiti. Recimo, zgodovina je pa vendarle, vsaj zgodovinopisje pri nas je pa bolj kronološko. Torej, to, da bi mislili v epohah in v nekem takem okvirju, je vendarle tu pri nas nenavadno, celo zdi se pretenciozno. Torej, takoj boš dobil etiketo nekakšnega, recimo, špenglerijanstva, torej, da si znotraj nekega ciklusa in tako dalje, čeprav ta ciklična teorija je precej drugačna, kot recimo te epohe, ki niso definirane z nekim, recimo, matematično logiko, to traja toliko in toliko, torej najprej obdobje pač nekega vzpona, kultura in potem civilizacija in potem fall and decline, Torej, tu pri mišljenju epoh ni, recimo, take mehanike, Ampak recimo, zdaj, če malce dlje si vzamem besedo,
Torej, pri zgodovinarjih je pač tako, ne, da menijo, da, tako kot si rekel za filozofijo, ne, da ni znanost, ne, da je nekaj drugega, ne, evidentno je, ne bi eksistiralo pravzaprav, ne bi bila tako poseben način torej mišljenja, ne. Zdaj, zgodovinarji težijo pa k nečemu popolnoma nasprotnemu, torej zgodovina je kar znanost in to nič posebna znanost, ne, ker mislijo, da lahko z neko metodologijo, znanstveno metodologijo, opisujejo in fiksirajo stvari od sedaj na vekomaj, ki so se zgodile včeraj, ne, ker recimo klasična pa tudi moderna zgodovinska teorija bi rekla, da vendarle rabimo neko distanco. Zakaj? Ne zaradi varnosti pri delu, da te priča ne pokliče potem po telefonu pa reče, ne, tam pa pišete nekaj, kar je popolna neumnost, ne, ampak iz nekega drugega razloga, ne, torej, ker zgodovina ni eksperimentalna veda, ne moramo napraviti poskusa, ampak lahko pa opazujemo na znanstven način, kakšne so posledice nekega dogodka. Ne, če bi se midva pred 50 leti dobila, ne, pa če bi bila pri recimo takšni pameti, kot sva danes, ne, bi morda rekla, ne, trajna posledica prve svetovne vojne sta dva svetova, ne, torej socialistični svet in seveda svet, kakorkoli ga imenujemo, ali svobodni, ali demokratični, ali kakorkoli že, ne, torej, to trajna posledica, ne, danes tega ne moramo reči več, ne, torej, da sta tukaj zdaj dva svetova, ne, tukaj je utemeljitev, ne, zakaj zgodovinar ne more govoriti o predvčerajšnjosti na enak način, kakor govori o tistem, kar se je 80 let ali pa ne vem koliko nazaj govorilo, ne, torej, filozofija in zgodovina sta tu torej v popolnem nasprotju. Torej zgodovinarji bi radi, da bi bila to znanost kot katerakoli druga, brez posebnosti, ne, ker kemik lahko govori o tistem, kar se je pred 2 minutama zgodilo, ne, zgodovinar bi naj tudi govoril. Evidentno ne more, če hoče biti znanstvenik. Morajo se pokazati posledice, ne. Filozof se zaveda od čisto samega začetka, da je na nekem posebnem polju. Ne, jaz mislim, da se tudi zgodovinar bi moral zavedati, ne, že zaradi te razlike, ne, da pač ne moreš napraviti poskusa, ne, kot recimo pri kakih naravoslovnih disciplinah ne moreš napraviti niti ankete, kot pri kakšnih družboslovnih, ne, da je to tudi neko posebno področje, ne, torej, ali pa način mišljenja, način vednosti, ali kako, torej, ne. Bi me zanimalo, kako bi ti razmišljal o teh rečeh, ne, torej, meni se zdi to nekaj, kar je vendarle pri nas potrebno vedno znova poudarjati, ne, torej, ko se gibljemo znotraj svoje epohe, ne, mi mogoče nimamo takih težav, recimo, ko so prejšnje epohe, torej, razsvetljenska epoha ali nekaj takega, ampak tukaj smo pa mi udeleženi s to svojo sodobnostjo, pa vendarle nastaja neki takšni res veliki problemi. Ja, to mislim, da je en krucialen problem, ne, namreč, ki zadeva tisto, kar postavlja okvir deskripcije, opisa v zgodovinopisju. In pri tem opisu enostavno vsak, ki se tega loti, ne, lahko seveda opisuje gole vire ali kakorkoli, ampak takoj, ko bo skušal to izraziti, pride prvič do izrazov, ki so epohalni, ki označujejo neko dobo, recimo Prva svetovna vojna, Druga svetovna vojna, Hladna vojna, da ne bom tako rekoč, večina izrazov so pogojeni s tem. In to kaže, na kaj kaže, da mora zgodovinopisje verjetno upoštevati določeno kvaliteto časa.
kaj mislim s tem? Ne more biti inerten do samega načina, kako ne, se čas izrazi. Prva svetovna vojna ima tudi druge izraze, a pa oktobrska revolucija, ruska revolucija. To vemo, ne vem, za nas traja recimo, ne vem, zgodovina samostojne Slovenije od 1990, no zdaj v Italiji to ni noben, ne traja nič od 1909, ampak recimo od 1945 ali kakorkoli. In tu se seveda trči na nekaj, s čimer mora zgodovinopisje izdelati pravzaprav, kaj je kvalitetni vidik časa. Zdaj, zakaj je to pomembno? Torej, ti si zelo rekel, da seveda je tudi učinek tisti, ki je tu notri. To jaz imenujem pravzaprav kontemporalnost. Ne? Da ti tudi kot ne moreš izključiti tega, kar je zdajšnji trenutek, ne? Ga ne moreš da bi ti bil edino merilo, ampak mora biti vključeno v sam opis. To se mi zdi, da je ključno. Namreč, ker tu nastajajo zdaj, kako bi rekel, okoliščine, ne, ko imamo številne polemike, ki pravzaprav so pogojene s tem, da se ta kvalitetni pristop k času, to imenujem jaz doba, ne, torej ga kot tako vzpostavi. Ne, recimo, Druga svetovna vojna. A je, ne vem, Hitler priredil drugo svetovno vojno na način, ne vem, kot nek režiser postavi eno dramsko delo. Zdaj seveda z računalniško tehnologijo bo celo to mogoče, ne, da bomo imeli vse v nekem virtualnem svetu, ampak to je bil nekaj, kar opisujemo kot dogodek, vendar če ga hočemo časovno določiti, ne, recimo, kdaj je bil konc druge svetovne vojne? Praznujemo 9. maj, vemo pa, da je bila bomba na Hirošimo odvržena šele avgusta. Kdaj je, zdaj, če gledamo v času? In vendar potem nastopi ta doba po drugi svetovni vojni, ne, hladna, ne, in kje se zdaj to prišlja? Kje se je ta začela? Se je začela v Berlinu, ne, ko so oboji zastave postavili skupaj. Ali takrat, ne, ko so se zavedli tega, da so v tem nasprotju, ne, to je tisti Kennanov dolga brzojavka, ne, torej neko uslužbenec ambasade, ne, v Moskvi piše Američanom, ne, kako ravnati s komunizmom, ne, torej, da to ni takšne vrste stvar, kot je nacizem, ne, ki se ga da samo z vojno zaustaviti in premagati, ampak da ima tolikšne notranje slabosti, da bo prej ali slej sam se sesul in da ga je dosti zadrževati. Torej, ali takrat, ko se tega zavemo in poimenujemo to, ali pa seveda, ne, in tudi samo označevanje, ne, prva in druga svetovna vojna, ne. Zakaj recimo španska nasledstvena vojna ni prva svetovna vojna, ker se vendarle dogaja na bojiščih širom zemeljske oble, ne. Torej, in seveda, ne, tudi če gledamo tako, ne, prva svetovna vojna oziroma velika vojna ima eno tisto točko, ne, iz katere gre, ne, to je zdaj sarajevski atentat, ne, in potem naprej, ne, in ima eno, torej, točko, ne. Zdaj, druga svetovna vojna, kje se začne pravzaprav, a se začne recimo z napadom na Poljsko, ne, Hitlerjevim, ne. Ja, ampak propad Češko-Slovaške pa ni del tega, ne, ampak še tisto, kar je bolj interesantno, ne, kaj pa Japonsko-Kitajska vojna, ne, ki se pravzaprav konča res potem 2. septembra 1945, ampak začne se pa tam, kdaj pravzaprav, ne, torej to je precej težko definirati, ne, in tudi, recimo, ne, če gledamo tako, ne, vse največje, saj tudi osrednje sile te vojne, druge svetovne vojne praktično niso zapletene v
bojevanja. Ne? Torej, Sovjetska zveza je z Japonsko v vojni nekaj dni, ne? Pravzaprav. Ne? Torej, Združene države Amerike so precej pozne, ne, na bojišču evropske vojne in tako dalje. Ne, mislim, to je res zelo kompleksen splet dogodkov, ne, ki je splet danes, ne, ampak takrat je bilo pa to neko kaotično dogajanje, ki ni bilo samo enega velikega režiserja, ne, ki je to pač zakuhal, ne, ampak je bilo cel kup računov vsem in tja. Ne. In tukaj se mi pa zdi res tisto bistveno, kar si rekel, ne, torej, to gibanje v neki dobi, v neki torej, epohi. Ne. Ampak bi pa postavil neko vprašanje, govorimo o času kot nečem tako zelo samoumevnem. Ne. Ampak vendarle, ne, ta res temeljna filozofska razmišljanja o času, ne, torej Heideggerjev in tako dalje, ne, se pa pojavijo takrat, ne, ko je čas nekaj že v fiziki zelo relativiziranega. Ne. Torej, ne, so fiziki, ki bojo pobesneli, če bojo rekli, ne, do čas četrta dimenzija. Ne. Ker seveda je to od te post-newtonovske fizike je to vendarle problem, čas, pojem, ne, ali obstaje recimo samo distance, ali pa je to seveda nekaj posebnega, ali pa je to samo metafora za kakšno dimenzijo in tako dalje. Ne. Recimo, ne gre mogoče tu pri filozofiji, zdaj bo malce provokativen, zelo za eno krčevit poskus ohranitve nekega pojma, ker recimo pri zgodovinarji, marsikje bojo rekli, zdaj tisti, ki mislijo, da so zelo moderni, pravijo, zgodovina je tako ali tako samo zgodovina pojmov. Ne. Potem pa pokažeš, ne, torej Tatarkeviča, ne, zgodovina 6 pojmov, pa so začudeni, da je to nekdo pred 50 leti že delal, pa mislijo, da je to zdaj torej, nekaj up to date. Ne. Torej, kako bi torej, te filozofske, res fundamentalne razmisleke o času postavil v nek kontekst neke dobe, torej epohe, kjer pa čas postane res nekaj problematičnega, ne? Torej z to Einsteinovsko fiziko. No, ko si omenil glavno se pogovarjava se, četrto dimenzijo, ko govoriva o dobi, ne, in to epohi, torej nemščina pozna tu besedo Zeitraum, ne. Torej, na podlagi katere je potem vendar prostor, četrta dimenzija, sicer to mi razvijal, ne vem kako na široko, ampak recimo v tej nemški besedi, to je zanimivo glede, kar sva prej govorila, ne, ker vključuje oboje, Zeitraum, ne, nima, to je njihova beseda za... To torej, ne, Richard Wagner ima v Parsifalo nekje, nekako se to preobraža eno v drugo, ne, torej, in Richard Wagner je tudi nek epohalni mislec, čeprav na drugačen način, torej mislec, ki ga je Nietzsche zelo dobro okradil. Ja, drugače, kar zadeva filozofija, ne, torej, glavna linija gre po dveh smereh, ne, čas, tista observacija, ki je Aristotel podal v fiziki, ne, ki čas gledajo kot na osnovi sedaja, torej kot redosled iz preteklega naspram prihodnjemu. In tu seveda ostaja to Aristotelovo razmišljanje vse skozi relevantno. Drugo je to Augustinovo, ne, da je pa čas nastanjen v duši. Torej, na splošno rečeno imamo opraviti z objektivističnim in subjektivističnim pojmovanjem časa, ne, ki se bo recimo v novem veku recimo zaostril v polemiki med Newtonom in Leibnizem. Medtem ko bo skušal Newton čas kot to postati tisto, torej aristotelijansko nekako zajet, ne, bo pač Leibniz zgolj kot relacije ga obravnaval.
ključen vidik seveda predstavlja pa tu potem Kant, ne. In mislim, da je on v osnovi tudi vseh nadaljnih, torej teh sodobnih razmišljanj o času, ko čas vzpostavi kot a priorno formo čutnosti, ne. Torej, nekako se izogne temu, da bi mu pripisal zgolj subjektiven, zgolj objektiven pomen, ampak ga uvrsti kot to a priorno formo. Torej, na tej liniji tudi sodobna fenomenologija deluje, lahko bi tudi Bergsona, recimo vsem o prelomu stoletja uvrstili, torej takrat tisti prelom, ko seveda nastopi Einstein s svojo relativnostno teorijo in recimo, kar se Heidegger ima tu že zelo kmalu, tu se mi zdi, da tam okrog leta 1914 razpravlja nekako o tem in tam postavi nekaj, kar se je držal, da tudi v relativnostni teoriji je čas pojmovan zgolj kot tisto, kar lahko merim. Tudi potem v kasnejših dopisovanjih in razgovorih s Heisenbergom se torej, tu so bila razpravljena predvsem o tisti enotni formuli sveta, za katero se je Heisenberg zavzemal, torej se je držal tega, da je čas tu zgolj merjen in da ni izkušena časovnost časa. Torej, in on zastavi vprašanje, odkot se čas časi, ne. In tu pač v primerjavi s tradicijo, ki je v osnovo postavila to izkustvo zdaj tu, ne, postavi to končno prihodnost, ne. Torej, potem seveda imamo nadaljno refleksijo o času. Nekaj je pa sigurno, torej, da pravzaprav bi lahko rekli, da je vsak filozof nekako svojo sliko časa podal. In zdaj, ko uporabim tudi izraz slika, ni neključno, ker Platon v Timaju pravi, da je čas čutna slika večnosti. Torej pride pojmovanje slike notri, se tu meša. Torej podoba časa, kar je mene seveda potem tu napeljalo, da skušam čas, torej da kakršnokoli pravzaprav izkustvo časa, vendarle vezati na to izkustvo dobe. In zdaj v relativnostni teoriji, torej bi lahko govorili tudi o neke vrste kontemporalnosti, ampak je tudi pravzaprav še zmeraj to izkustvo dobe časa. Zdaj, doba ne pomeni samo trajanja časa v nekem razglobju, ampak je osnova tistega, na čemer lahko čas izkusimo, a pa mirimo. In tu nastopi tisti problem, odkot dobimo to, odkot nam to. To je veliko vprašanje, zato ker se mi zdi, da se s tem, da vendarle je čas vezan na to, da se človek umešča v svet, v vse to, kar je, na ta način, da mu podeli smisel. In se mi zdi, da je ta moment tisti, ki je to ključen. Recimo lahko najzgodnejše fragmente Heraklita, kakorkoli bi tu navajal, predvsem recimo pojem trenutka in tako naprej, a je trenutek doba. Recimo, vse do recimo, a pa recimo Nietzschea, ki pravi, da tisti trenutek, ko se mu razgrne večno vračanje enakega, ki na nek način razpusti izkustvo časa, pravi, a spada tudi v to kroženje večnosti ali izskoči ven. On pravi, spada notri. Zdaj, če je temu tako, se pravi,
da jaz nimam kot človek ne, niti najmanjše možnosti osmislitve in to. In tu pa pravzaprav nastopi ena veliko vprašanje današnje dobe, ki je pač tehnološko opredeljena, ne, ali se ne dogaja tako brisanje časa. Torej, da čas izginja, kako bi rekel, kot ta element, ampak tisto, kar daje elementarnost človekovemu bivanju, da ima zgodovino, torej, da ima kakršenkoli odnos do česa. Torej, ta naslov, totalitarium, ki sem ga tam dal, je pravzaprav izzvan s tem. In to je, kako bi rekel, ne samo izziv za humanistične vede, ampak za kakršnokoli izkustvo. Da, sej, jaz sem mislil zdaj pogovor malce zapeljati, vendarle iz, recimo, kaj vse to, o čemer smo govorila, vendarle pomeni za izkustvo, ne, torej, nas, ki živimo zdaj, ne. Zakaj je vse to pomembno, ne, ker to so, precej zapletene stvari in niso zapletene samo zaradi slovarja. Ta slovar, ki ga tukaj uporabljamo, ne, ko pravzaprav komaj da lovi to zapletenost pojava, ne, samega, ne. Seveda. Ne, in zdaj, kaj to pomeni recimo za slehernikovo življenje, torej, govorila sva o izkustvu, ne, torej izkušnja, ne, torej, zgodovina, vemo, da ni to kot kuharska knjiga, ne, zdaj bomo pa, je taka in taka situacija, ali pa zdaj podobna, ne, torej večno vračanje istega, ne, kaj podobnega, ne, pa bomo takole naredili, gotovo bomo naredili hudo neumnost, ne, ker vendarle tisto, kar je bivanje v času, torej, ali pa v zgodovini, kakor pač hočemo razumeti to, da je izkušnja, ne, to pa ni nič mehanskega, ne, torej to ni receptura, ne, torej izkušnja je nekaj mnogo bolj zapletenega oziroma izkustvo, ne. In zdaj, ne, če to premakneva k nekim stvarem, ki so danes na mizi, ne, torej, sej, če gledava tako, ali se politika pri nas bistveno razlikuje o pogledih na to, kaj je dobro za gospodarstvo in tako dalje, ne. Ne, ampak tisti bistveni razloček pri nas je vendarle v pogledu na neko, pa pravijo, zgodovino, ki da jo pišejo zmagovalci, ne, torej napaka, ne, torej zgodovino pišejo zgodovinarji, ki bi radi ugajali zmagovalcem, ne, torej, ne, in pišejo jo tudi na precej neinteligenten način, ker če gledamo, kako je Cezar pisal zgodovino, ne, tam so njegovi nasprotniki pravzaprav ljudje, ki nekaj mislijo, ki so domiselni, ne, torej, ki so v resnici nevarni, ne. Če bereš neko poprečno zgodovino tukajšnjega dogajanja v tistem obdobju, ki najbolj boli, se samo lahko čudiš, kako je to mogoče, da je trajalo 4 leta, ne, ko pa je vendarle bilo jasno, da ena stran nima praktično nobenih možnosti, ne. Ali pa takšne poenostavitve, ne, torej vsa nesreča pri nas se začenja s kulturnim bojem, ne, in ta je od Mahniča naprej nezaceljiv, torej ta diferenca in se ne da pomiriti, ne, pa gremo gledati v zgodovini, kaj pa se je zgodilo leta 1908, ne, ko so bile te žrtve v Ljubljani, ko so bili celo slovenska politika enotna. Kaj se je zgodilo leta 1917-18, ne, torej Jugoslavija ali smrt, se je reklo takrat, ne, torej Ušeničnik je napisal te besede, ne, torej tradicionalist, človek cerkve, ne,
Pa seveda tudi midva sva doživela neko obdobje enotnosti, ne, mislim, kar je plebiscitarni rezultat pokazal. Ne, torej, kje je zdaj pa tukaj kulturni boj, ki se z močjo nobeno ne da ustaviti, ne, pa ki se nam vendarle servira kar naprej, ne, kot naša nesreča, pa ljudje se od nekdaj razlikujejo, ne, torej ločitev duhov in takšne stvari, torej z razlikami ne bi znali živeti, ne, torej, a bi razlike vedno vodijo k smrti. Recimo, ne, kaj to na tej ravni naših življenj, kaj to pomeni, ne, mislim, da so se veliko sklicevala na avtoritete, ne, zdaj je mogoče čas, da te avtoritete malce pustiva ob strani in govoriva brez takih sklicevanj, ne, torej, ker tu gre za res življenjska vprašanja, ampak te avtoritete nam gotovo pomagajo, ker nam dajo nek pojmovni aparat ali pa torej, način mišljenja, izkušnjo mišljenja, da se mi tukaj in zdaj boljše znajdemo. Ja, hvala za to vprašanje. Lahko navežem na to, tisto, kar sem prej rekel o dobi, ne. Torej, zdaj to zadnje obdobje radi označujemo kot obdobje, recimo, tranzicije, ne, kjer naj bi eno ključnih pripadal, recimo, privatizaciji. Ne. Torej, zdaj interpretacije grejo preprosto v to smer, da je privatizacija nasledek demokratičnega preloma oziroma tudi ekonomskega, kakorkoli že vzamemo, se jo obravnava kot dogajanje znotraj tega. Zdaj, če pa gremo gledati uradni list, ne vem, tam v obdobju 1988-89, vidimo, da se je privatizacija dogajala že pred kakršnimi koli demokratičnimi premiki. Od te interpretacije je po mojem, ne, zdaj, ali uvrščamo privatizacijo znotraj samodeje in potem rečemo, ja, pravzaprav, da je demokratizacija prinesla samo pokvarjene vse to, ne, ali da se vidi, da je to bil proces, ki je predhodil in je po svoje tudi verjetno porokoval politične procese skupaj z osamosvojitvijo. Torej, to je eno zame ključnih vprašanj, ki bi recimo nekdo, ki se ukvarja z ne samo novejšo zgodovino, to je pravzaprav tudi politična zgodovina v nekem imanentnem smislu, ne nazadnje zadeva to slovensko državo. Ker mislim, da je še zmeraj ujetnica tega in potem seveda, potem so nam možne nadaljne interpretacije, da je bila ta osamosvojitev samo nadaljevanje, recimo, avnojskih sklepov, ne vem, gremo nazaj. Torej, možne so vse te konstrukcije, ki jih pač redno spremljamo. Ja. In potem seveda nastopa to, ne, kar si poudaril, situacija kulturnega boja, iz katere se skuša vzpostaviti politične opredelitve. Torej, jaz mislim, da je to zelo velik problem, ki je pa danes na delu, torej v taki meri, kot smo mu redko bili priča, in ki uničuje politični prostor. Politika znotraj kulturnega boja, ki mogoče, da je izraz kulturni boj tu premajhen, premalo, ampak potem naslednji je državljanska vojna. Ne? To je ta, boljše, da se držimo za enkrat tega izraza. Ne? Zdaj, tu je ena okoliščina, kjer spet pridemo na ta problem odnosa do zgodovine. Torej, jaz ne morem se strinjati s trditvijo, ne, da bi bil pojavljanje totalitarizma pri nas.
bilo povezano s situacijo kulturnega boja. Kolikor je bil že, vsaj koliko sem jaz si nekako to ogledal, ga ni mogoče iz tega izpeljevati. Mislim, to pa zaradi tega, ne, ker je javljanje totalitarizmu v 20. stoletju en samosvoj pojav, ki mu še nismo prišli do konca v 21. stoletju praktično. Zdaj, če to tako gledamo, potem bi jaz veliko bolj predlagal en razmislek, ne, koliko so bili ti kulturni boji seveda pogojeni s tem. Mi ves čas govorimo, kako smo kako idejno, kako vse pripadamo kulturno, duhovno, pripadamo Evropi, tudi ekonomsko, kakorkoli. Ampak hkrati smo tu to dimenzijo, to nihilistično dimenzijo unesli, ki seveda ni plod, torej mislim, da osebno, ali pa tako konceptualno bi tega ne tako razlagal. Bi pa to recimo kazalo tudi preveriti recimo ob enem takem avtorju, a pa kako bi rekel, tudi akterju, kot je bil Edvard Kozbek, ne? A pa recimo Dušan Pirjevec, ne? Ko so bili sposobni nekako vse to reflektirati, tudi drugi. In mene ta refleksija, kako bi rekel, tudi zelo zanima, ker s tem dobim seveda neka izhodišča za pristopanje k današnjemu času, ne, ki ga neki ekskluzivizmi opredeljujejo, ne. Po drugi strani seveda so pa te pozicije, ki naj bi se oblikovale v preteklosti, se predstavljajo kot določilne. Torej, tu bi svetoval pravzaprav eno veliko previdnost, ki pa žal, ne, zdaj, če je vedno vklopljena v neke vrste mobilizacijo. In ta mobilizacija postaja praktično vedno večja, ne, je to seveda problem. Ampak recimo zanimivo pa je tudi tu ena primerjava z Evropo pa svetom, ne. Pošteno povedano, leta 1909 in kasneje, torej si nisem, kako bi rekel, predstavljal, da bosta recimo v Evropi trčila spet dva bloka, ne, da se bosta v parlamentu srečala nečak od Kardelja pa nečakinja od Mussolinija, ne. Torej, jaz sem bil prepričan, torej še posebej, ko sem študiral v Nemčiji, ker sem lahko, ne vem, govoril z ljudmi iz vzhodnega dela Evrope, ne vem, od Kitajske, kjerkoli, česar si nisem prej predstavljal, sem ta, kako bi rekel, si razglašeni konec zgodovine, ne, razlagal v tem smislu, da je zdaj možen en pogovor o tem in da bomo šli naprej. Torej, predvsem zaradi tega, kar nas čaka globalno ali kakorkoli, mislim najboljše te poti, tega resentimenta. Jaz mislim, da gre tu v osnovi za to, kar je Nietzsche rekel, resentiment, ne volja na to, kar je bilo, ne. In tu mislim, da gre za in kakor se je šlo. Tu moram reči, da sem malo, ne da sem razočaran, tu ne moramo govoriti o razočaranjih, ampak to, kar Evropa, ne samo kot Evropska unija, ampak vendarle neko sidrišče, ne, kulturno, a pa ne vem, izobrazbeno, kakorkoli, in se mi zdi, da tu seveda bojim se, da bo to pospeševalo se v tej smeri, ne. Torej, nek iracionalizem, a pa ne iracionalizem, ampak pravzaprav tisto, kar bi rekli, neka družba spektakla, ki bo v teh novih pogojih, ne, skušala na ta način zadovoljevati svoje potrebe, se pravzaprav čustveno izraziti, če tako rečem.
To je nekaj, kar ali pa samo manifestirati. Sliko v Evropi, ne, ki ni prav bleščeča. Ali pa bo samo manifestirala, ne, torej uprizorila torej to čustveno izražanje. Ne, torej. Ja. Koliko gledam, mislim to, torej zdaj, ko govoriva o času, ne, torej mislim, da je, torej mi smo v času, ko se človek, ne, kako bi rekel, se mora soočiti z zelo hudimi zadevami, ko neke predpostavke, samo zgodovino lahko. Pač ne bom mogel imati več kot samoumevna. Jaz recimo se ukvarjam s tem, ali naj še recimo študentom razlagam filozofijo preko referenc recimo na Hegla, ker enostavno se mi zdi, da trčim tu na neko odsoten odziv, ne, da to ni. In to so veliki problemi, ki nas prečijo. In zdaj seveda s tem, da se vnese ta strast v to dogajanje. Torej, to je bilo tisto, ne, ko so govorili o prvi svetovni vojni, pa to, kar tudi ni nišče pričakoval kot kataklizme v tem smislu, vendar to razpoloženje, če je nihilistično, lahko to sproži. To, recimo, ampak iz ene, kako bi rekel, perspektive, ki se mi vrača, ne, ki mi ne rekuje, da jo mislim. Če bi to izpustil izpred oči, potem bi lahko seveda komentiral dogajanje, ampak ne bi mogel nič določilnega povedati. Ja. Nekaj mi je zdaj na misel prišlo, torej Evropa je danes tudi v popolnoma drugačni situaciji, kot je bila kdajkoli prej. Ne? Torej, v zgodovini, kolikor se zgodovina piše. Namreč Evropa je bila vedno blizu središča dogajanja. Ne? Torej, ali vzamemo grški svet, to je na obrobju Evrope, je tisto središče pravzaprav, pa potem helenistični še toliko bolj, ne, mislim, da je ta grška civilizacija ima tukaj središče, ne, potem je sredozemski svet rimskega imperija, ne, torej spet je to v Evropi dogajanje, ne, potem je seveda to z muslimanskimi osvajanji, ne, se ta ekumena sredozemska razdeli na pol, ne, obe civilizaciji, zahodnoevropska ali pa islamska, ne, sta za tisti čas visoki civilizaciji, ne, to gotovo, ne, torej blizu tistemu, kar je vrhunec, kar sploh svet pozna, no, Kitajska ima pač tukaj neko drugačne mere. Ne, ampak tisto je svet, ki ugotovi, da od preostalega sveta ničesar ne potrebuje, ne, kolikor ima stikov, ker je imenitnejši. Ne. Ampak seveda, ne, potem ta industrijska doba spet je dogajanje v Evropi. Ne. Pa potem seveda prva svetovna vojna. Ne. Torej, to je vojna z recimo nekega zunanjega neevropskega stališča, to je evropska državljanska vojna, ne, ki za par ene province bojuje proti drugim. Ne. Ampak potem pride druga svetovna vojna. Ne. Torej, ko so vedele tiste sili, ki se izvalita, da ena je deloma v Evropi, ne, torej Sovjetska zveza, ne, ena je izšla iz Evrope, to so Združene države Amerike. Ne. Ampak svet se danes suče seveda naprej. Danes je glavno morje seveda Pacifik. Tisto osrednje morje sveta, kjer se najzanimivejše stvari dogajajo, kjer odkudar prihajajo pobude. Ne. Torej, prvič je Evropa res v nekem takem osenčenju in že zaradi tega je to neka res nova zgodovinska situacija, ne. Torej, epohalno nova situacija, ki bo seveda, bomo se vprašali, kako bo Evropa to prenesla, da zdaj se mora presesti z pulta prve violine, recimo tam, ne mogoče niti ne na pult druge violine, ampak tam med pavke, ki se oglasijo, ali pa pozavne, ne, ki se oglasijo samo v nekih momentih. Ne. Skratka, to je neka nova situacija, kjer nam pa seveda tudi to mišljenje
ali pa izkušnja dosedanja lahko pomaga, ali pa tudi ne. Torej, odvisno, ne, ali znamo gledati v zrcalo, ali pa samo ali prek zrcala, ne, ali pa samo tako, ne, z neposredno s svojimi čutili. Ne. Skratka, ta nova situacija, ki je bistveno drugačna od vseh dosedanjih, ne, vsaj kolikor zgodovina obstaja ali pa se piše, ne, vendarle mogoče res predstavlja nek gromozanski izziv. In zdaj mi z pojmovnim aparatom iz neke dobe, ko je Evropa bila tako rekoč vsemogočna, kulturni boj, vse vemo, kaj to pomeni. To je Bismarckov boj proti katoliški cerkvi. Ne. Pri nas homologiziran, ne, torej se tudi v Avstrijskem cesarstvu se je to odvijalo, pa potem prilagojen za slovenske razmere, kjer je to boj liberalcev in katoličanov. Ne. Torej, naš kulturni boj je nekaj drugačen kulturni boj kot tisto, kar je izvirno pomeni kulturni boj. Ne. Ampak zdaj ne bo šlo mogoče več za takšne recimo neke prilagoditve pojmov, ampak to je radikalno drugačna situacija. Ne, torej, ni slučajno, ne, Organizacija Združenih narodov, ne, je bila ustanovljena v San Franciscu, ne, ob Pacifiku. Ne, torej, tam se je končala druga svetovna vojna. Ne, in kakorkoli obračamo, danes še toliko bolj, ne, se glavne stvari če dalje bolj tam dogajajo. Tiste stvari, ki vplivajo na naše življenje, na planetarno življenje, ne, medtem ko pobude iz Evrope, no, ne več, ne, torej, da bi zaznamovale celoten svet. Ja, ta observacija je sigurno na mestu, toliko bolj bi bilo potrebno potem, recimo, ne, z tega stališča reflektirati recimo situacijo prve svetovne vojne. Zakaj pojav totalitarizmu, preko katerih je pravzaprav Evropa prišla v primež dveh blokov, ne, potem v zadnjih letih proces globalizacije. Vse to so teme, ki bi jih morali z največjo intenzivnostjo danes obravnavati. Tu in zdaj obravnavati. Če pogledate, akademsko sfero, oziroma to, kar bi se, ne mislim samo na naš prostor, ampak ne vem, vsi ti Erasmus programi pa to, te refleksije jo praktično umanjka. In tu vidim eno pomanjkljivost, ki lahko bistveno vpliva tudi na to, kako bomo delovali. Zdaj tisto, jaz mislim, da je imela 90. leta Evropa vendarle neko možnost. Takrat so pravzaprav vsi živeči filozofi, to smo tudi sproti nekako v Novi reviji potem objavljali, reflektirali ta pravzaprav možnost nekega novega začetka Evrope. Ja, ker bi lahko bila spet celovita. Ampak tudi združenje obeh Nemčij, vse to, tudi, mislim, odnos do Rusije, vse to bi se lahko, ampak potem seveda nastopi neko obdobje kriz, nastopi kriza z Irakom, begunska kriza, ekonomska kriza, torej cela vrsta nekih kriz do Brexita in podobno, kjer pravzaprav ta Evropa pravzaprav izgublja svojo konstitutivno moč. In krepi svojo birokratsko moč. Na nekih, to je pravzaprav, in mislim, da... To je poskuševanje samouničenja. Ampak zdaj ostane vprašanje tiska, zdaj neko so te polemike odnosa Evropske unije do posameznih držav, njihove zakonodaje in vse to. Tu ostane zdaj eno veliko vprašanje, ki zadeva tudi konkretno Slovenijo. Mi smo zmeraj zdravljevali to, kako smo del zdaj, kaj se je točno s tem mislilo? Mislilo seveda kultura, ekonomija, vse to, ampak
To bi bilo treba še enkrat premisliti v tem smislu, da bi verjetno bila vsaka nacija vendarle v Evropi dolžna, da zadosti temu, kar si je obetala kot ta evropski kriterij. To ni bil ideal, mi smo imeli zelo stroge pogoje tudi ob vstopu v Evropsko, ne, ve se, kaj se približno tu zahteva. Samo na tej podlagi mislim, da bi bilo, torej, da bi bilo nujno potem koncipirati neko skupno tudi evropsko zunanjo politiko in vse to, ker Evropa ne more več živeti v neki iluziji, da je zdaj center, najmanj pa ekonomski center sveta. Po izstopu Anglije se je to v Veliki Britaniji se je to zaostrilo. Še prej mislim, da se je zaostrilo z vojnami, torej na Mediteranu, na vsem tem, ker je praktično Evropa izgublja svoje zaledje, Ukrajina, vse to so njene meje. Torej, mislim, in če pomislimo na to, kakšni malenkostni razlogi ali pa kakšne napake v računu, pravzaprav na kakšnih napakah pravzaprav sloni Brexit, recimo, ki je res zamajal Evropo, torej Evropa danes je drugačna, ker je pa recimo tako, Veliki Britaniji je vstop v Evropsko unijo samo koristil. Takrat, ko Edward Heath popelje Britanijo v Evropo, je Britanija evropski bolnik. Torej, v zelo slabem stanju. Ko Cameron izgubi tisti referendum, je britansko otočje zelo propulzivno, torej zdravo gospodarstvo. Zdaj pustimo to, ali je to zdaj zaradi tega, ker je malce podaljšana Nemčija, torej to ali zaradi česa drugega, ampak dobro jim gre pravzaprav. In potem, če pomislimo na to, da je Cameron dejansko poskušal samo izseljevati Bruselj, poglejte, morate nam popuščati, zato ker imamo mi tamle 49,5% teh dvomljivcev, zato nam popuščajte, potem je pa bilo teh dvomljivcev nekoliko več, in je za Britanijo danes slabo, je za Evropo slabo, skratka, torej, če pomislimo na to, kakšen malenkosti, kapriciozni pravzaprav razlog stoji za tem, potem, kaj bi rekli, Evropa sploh zasluži še zdaj neko drugo priložnost, ali če ima takšne ljudi na čelu, recimo pred 80 leti, 70-80 leti ali pa 50 leti, kdo so bili ti državniki, če gledamo tam v drugi svetovni vojni, Winston Churchill, general de Gaulle, torej, potem je že naslednja generacija, torej Adenauer pa ta njegova generacija je že stopnička nižje, ampak še vedno zelo visoko. Potem recimo Kohlova generacija, torej Kohl nikakor ni kakršen Kohl Adenauer, torej teta Angela v Nemčiji, torej je še seveda nižje, mislim, ampak tukaj se spušča torej nivo konstantno pravzaprav, pa ne samo recimo v Nemčiji, ki je pač osrednja dežela, skratka, ali taka Evropa sploh ima še kakšno možnost? Torej, to smo videli že ob jugoslovanskih vojnah. Mislim, da je takrat prvič prišlo jasno na dan, da Evropa vendarle ni tako, da dopusti pravzaprav taka dogajanja, da nekaj ne štima z njenimi realizacijo njenih konceptov, ki so jih ti duhovni in politični očetje. Iz dela besede je šlo, iz besed v dela pa ne. In sam tu nam v teh globalističnih razmerah grozi tudi vsaki posamezni članici precej naporno stanje, torej da ta izguba centra, če tako rečem, ni enostavna stvar, da se bo poznala še v kakšnih novih krizah. Gotovo. In tu, to je zdaj
No, zaradi tega ta prehod, ki se je zgodil takrat, ne, berlinski zid pravzaprav, ne, ostal je ta zid, ki Evropo pa vendarle ne vem kako omejuje ali kakorkoli. Zdaj seveda, če bi šli v analizo vseh vzrokov, vse to, ne, bi lahko tudi prišli verjetno do zanimivih ugotovitev, tudi seveda, kakšne so bile določene ekonomske koristi, kako se je selil kapital iz Evrope drugače, pa vse to, torej tu verjetno ne, bi potem tudi, kako se je politika pustila vplivati, da ni imela več suverenosti, po mojem, je težko dobiti nekega politika, ki je bil tudi dovolj suveren v Evropi. Skratka, Dejan, najlepša hvala za danes. Sva pa opazila, da imava torej vsaj še za dva pogovora. Najprej enkrat, kaj čaka recimo Evropo, ne? Torej, kaj se da misliti o tem njenem položaju, če grejo stvari tako, kot gredo sedaj, ne? Torej z neko, kot se zdi, železno logiko. In na drugi strani seveda se lahko zazreva tudi kje bi bila pa rešitev v smislu, če kakšne drugačne smeri, ne, ali je to sploh mogoče, ne, skratka, utegneva se prav kmalu pojaviti še enkrat. Najlepša hvala ti.